Ja, mislim, da je tista dirka ni čist za tipične šprinterje. Po navadi je na dirki veter, za leto še nismo gledali napovedi, ampak mislim, da vreme bo. Je pa tudi za tale čas kar prijetno, če je sonce, da ni dežja. Fantje so na kljub situaciji izjemno dobro trenirali. Sicer smo bili večinoma v Sloveniji, ampak na kljub temu je bilo vreme izjemno lepo, nadpovprečno lepo in smo naredili kar pester spekter vseh treningov. Vključevali smo tudi pisto v Novem mestu, kjer so trenirali predvsem hitrost. In z veseljem pričakujem, ravno Tilen je v Poreču lani pokazal izjemno formo, tako da pričakujemo dobre uspehe tudi leta. V vsakem primeru bi rad izboljšal ta tretje mesto od lani in upam, da se z njih timo po najvišjih stopničkah.